Stara sem bila kakšne 3 ali 4 leta in spomnim se, da sem zelo rada odpirala mamin atlas z guljenimi zelenimi platnicami in s prstom potovala po celem svetu. In zmeraj znova se je moj prst ustavil na zeleni zaplati in ko sem vprašala, katera dežela je tam na severu zahodu Evrope, so mi starši povedali, da je to Nizozemska, ki je ravna kot palačinka. Rudi Carrell Show. Takšno oddajo sem rada gledala kot mladenka, srednje šolka, zabavna. Rudi Carrell je Nizozemec, ki je živel v Nemčiji in tam snemal zabavne oddaje v nemščini z močnim nizozemskim naglasom. In sama sem študirala nemščino in poleg tudi nizozemščino in s časom je zaradi prevladovanja nizozemščine tudi moja nemščina postajala takšna kot je Rudijeva, z močnim nizozemskim prizvokom. Leta 2003 sem odšel na doktorski študij financ na Nizozemsko univerzo v Tilburgu. Program je bil, oziroma študij je potekal v celoti angleškem jeziku, tudi vsa komunikacija na oddelku je bila v angleščini, ampak nekako se mi je zdelo, ker sem v tuji državi, da se je potrebno nekako okolju prilagoditi, tako da me je pravzaprav to nekako spodbudilo, mogoče malo afinitete za tuje jezike, da sem nekako sam poskušal pridobiti čim več znanja nizozemščine in razumeti okolico. Spomnim se prve ure nizozemščine, ko sem dobila izroček z osnovnimi frazami za osebno predstavitev. Meni se je zdelo, kot da ta jezik že poznam in da se ga moram zgolj spomniti. In ko sem ga še slišala, to je bila simfonija. Jaz temu pravim Liebe auf den ersten Hör, kar bi po slovensko lahko rekli ljubezen na prvi sluh. Ljubezen je gibalo sonca in vseh zvest, je pred davnimi stoletji zapisal Dante. K temu bi pa dodal, da je tudi najboljši vzgib za učenje tujih jezikov. In to v mojem primeru vsekakor velja. Na ta način, s tem namenom, sem se začel učiti nizozemščino iz ljubezni do neke neskončno lepe osebe, ki je to materni jezik. Je pa sicer Flamka in pisateljica. Življenje z nizozemščino. Nekaterim stvar izbire, drugim skoraj usojeno, obojim pa bogatita in navdihujeta življenje dve kulturi. Slovenska in nizozemska. To so zgodbe 5 ljudi, ki so vzljubili nizozemščino in svet, ki ga odklepa. Mejni kamen med mojim študijem nizozemščine je bil prihod nizozemskega profesorja Paula van den Heuvla v Ljubljano. Njegovim uram sem se pridružila čisto na začetku in preprosto me je uročil, kajti njegov način poučevanja je bil hestih, dinamiš, harizmatiš, havarijert. Torej, izjemno duhovit, karizmatičen in zanimiv. Moj prvi lektor nizozemščine je bil Paul van den Heuvel, ki je bil zelo zabaven, poznam pa na celi filozofski fakulteti kot zabaven profesor, njegove ure so bile živa stand-up komedija. Učili smo se, pa nismo vedeli, da se učimo. Vedno je naredil kaj smešnega vmes, povedal, naučil nas fraze nove, tudi ena zelo smešna, ki mi nismo razumeli. Pisal iz kredo po tabli in pokor naenkrat polizal ta svoj umazan prst. Mi smo se vsi smejali in pol nam je povedal, da to pomeni outdam žalhe, kar pomeni, da v bistvu posesaš palec, ampak preneseno pa to pomeni, da si nekaj zmisliš, da imaš pač nekaj povešno. Gospa Anita Srebnik, njo bi najbolje opisala z besedami, ki bi jih našla v definiciji idealnega pedagoga. Njeno navdušenje nad nizozemščino in nizozemsko je bilo enostavno nalezljivo, ko je govorila o smešnih prigodah z nizozemske ali z jezikom, smo se vsi smejali. In
ko je jokala ob roki princese Maksime in princa Vilma Aleksandra, je jokala in vsi smo zraven jokali. A da sem se jokala, ko so se poročila princ in princesa? Ja, na njo me res veže, bolj čustven spomin, kajti spoznala sem jo v Ljubljani, ko sta prišla na državniški obisk in ko sem imela to čas, da sem jim predala svoj slovar. Nizozemščine se jaz nikoli nisem formalno učil. Nisem šel noben tečaj, nobene knjige za učenje jezika nisem uporabljal, pravzaprav sem se sproti z uporabo učil. Ali je bilo to recimo, ne vem, si šel v trgovino, poslišal, kaj ti povejo in tako naprej. Največ sem se pa naučil z gledanjem televizije. In sicer zakaj? Zato, ker za razliko od nekih Nemcev, Francozov pa Italijanov, Nizozemci pa tudi Flamci imajo podnapise, ne, ne sinhronizirajo stvari, ne, tako da pravzaprav, če razumeš, gledaš angleški film, ameriški film, spodaj gledaš podnapise, nekako potem povežeš te tuje besede z angleščino in na ta način v bistvu krepiš ali bogatiš to znanje jezika. Seveda je pa pomagalo tudi to, ne, in to je mogoče tudi v prvem stiku z nizozemščino, kar je meni pomagalo je znanje nemškega jezika. Brez znanja nemščine bi bilo bistveno težje. Seveda sem za to, da bi si pridobil bolj solidno znanje nizozemščine, na to tudi upisal na tečaj nizozemščine, ki ga je v času, ko sem na bližnji filozofski fakulteti bil docent na oddelku za primerjalno književnost, vodila kolegica Anita Srebnik, ki je ogromno naredila za uveljavitev nizozemske in flamske kulture in jezika na slovenskem. Med drugim je pripravila prvi slovar nizozemsko-slovenski, manjše slovarje za potrebe obiskov v obeh smereh, in je bila tudi kot pedagoginja izvrstna, je znala razložiti tudi slovnične strukture na način, ki je bil kar se da zabaven in smo ga slušatelji, med katerimi so bile tudi moje študentke in študentje, posvojili. Res, vaje za izgovorjavo so lahko polne veselja. Nizozemščina je izjemen jezik neverjetnega bogatstva, pomenov, strukturami, ki so natančne in seveda s celo vrsto odtenkov. In je to nedvomno tudi posledica protestantske kulture. Nizozemščina kot jezik se meni sliši zelo hudomušna, hkrati pa tudi nespevna in udarna. Nekje sem slišala in to mi je bilo zelo zabavno, da je nizozemščina, da so to zadnji zvoki, ki jih izustiš, preden se zadaviš. To pa predvsem zato, ker se sliši ogromno g-jev, ki se v nizozemščini izgovorijo kot h. Mehka, ljubka, otroška, ne pa otročja. Torej, meni se je že v začetka zdela nizozemščina taka nenavadna, melodična, mogoče nagajiva tudi, ne? Mehka. Verjetno se redko kdo z mano strinja, verjetno zaradi H glasu. Ampak ko enkrat spoznaš končnice za pomanjševalnice, mejše, ejše, moneče, zoneče, postane ta jezik tako mehak in zame v tem jeziku pravljice zvenijo najlepše. Op en dag lag de eekhoorn aan de rand van het bos naar de lucht te kijken, toen een woord hem ontschot. Ach, riep hij, zonder dat iemand hem hoorde, want hij was daar helemaal alleen. Welk woord is het nou ook maar weer, dacht hij. Appel, gras, schors, krabbe, dik. Oh, zei de zwaluw, dat gebeurt me zo vaak. Ik ben vanochtend nog het woord ik vergeten. En gisteren ontschoot mij zomaar mijn naam. Zwaluw, zei de eekhoorn. Dit hier,
zei de zwaluw en wees naar alle kanten. De lucht, vroeg de eekhoorn. De zwaluw sloeg zijn vleugels om de eekhoorn heen. Dank je wel, jubelde hij. Wat dan? Vroeg de eekhoorn. Ja, als ik dat zou weten. Maar hoe weet je dat het voorgoed is? Vroeg de eekhoorn. Omdat ik overal heb gezocht, zei de zwaluw. Ik ga maar weg, zei de zwaluw. Ja, zei de eekhoorn. De zwaluw steeg op en vloog langzaam weg. Dat woord zou ik nooit vergeten, dacht de eekhoorn. De verte. Jezik povezuje sedanjost s preteklostjo. Pesnik je prevedel roman Razlika Monike van Pamel, flamske pisateljice, ki se iz vojne v Bosni in Hercegovini spominjamo tudi po neprecenljivi človekoljubni pomoči beguncem. In tukaj pripelje na prizorišče tudi Lipicanca, kot spomin na svoje otroštvo in spomin na svojega deda, ki je imel kot častnik belgijske vojske v prvi svetovni vojni, nekega ujetnika iz avstrijske vojske, za katerega se je izkazalo, da je bil Slovenec krasa in ki mu je pripovedoval o čudovitih konjih, ki se rodijo črni, na kar jih prerase bela dlaka in ki znajo plesati na Mozartovo glasbo. Ta Monikin ded, ki je bil iz konjerejske družine, se je na tem tako navdušil, da sta oficir in njegov ujetnik postala prijatelja. Ujetnik je seveda preživel in desetletja pozneje je ta ded vzel svojo vnukinjo v 50-ih trdih letih železne zavese v Lipico, da bi si vnukinja in tudi sam ded ogledala te čudežne konje. Nizozemsko govori približno 24 milijonov ljudi. Standardni jezik je na Nizozemskem, v flamskem delu Belgije in v nekaterih nekdanjih nizozemskih kolonijah. Nizozemski dialekti 17. stoletja pa so tudi temelj današnje afrikanščine, ki jo govori 16 milijonov ljudi. Je pa nizozemščina sama po sebi tudi dialektalno zelo bogat jezik, ima ogromno nareči, tudi med sabo se včasih ne razumajo, kot Slovenci imamo tudi probleme. Meni je smešno, ko pridejo Nizozemci tle na veleposlaništvo in potem med sabo šušljajo, odkot bi pa ona bila, ugibajo narečje moje, pa jim ni čist jasen, kako, kam bi me uvrstili. Študirala sem angleščino in nemščino in je nemščina trpela, ko sem začela z nizozemščino. Delala sem praktično samo še za ta jezik. In spomnim se enega zadnjih izpitov na nemščini. Imela sem ga pri profesorju iz Nemčije, se pravi maternem govorcu. In na koncu mi je dal 10, ampak je rekel, jaz vas čisto vse razumem, ampak kateri dialekt vi govorite? A ste kje živeli tam ob nizozemski meji? Takrat sem vedela, da sem na nemščini izpit z odliko pravila v nizozemščini. Poleg mnoštva dialektov obstaja tudi več variant nizozemščine, ki so raztresene po vsem svetu. In poleg vsega tega pa obstaja še ena varianta nizozemščine, to je srednjeveška nizozemščina. In Slovenci imamo veliko srečo, da imamo nekaj stvari tudi prevedenih iz tega obdobja. V teh starih časih je pisala tudi velika mistična pesnica Sveta Hadevih iz Antwerpna. Bila je iz visoke aristokracije, kar jo je najbrž rešilo, da ni končala na grmadi, ampak kot svetnica, kjer je bila namreč neskončno zaljubljena v Jezusa Kristusa, ki ga je imenovala Herče, se pravi gospodek, in so njene ljubezenske pesmi namenjene Jezusu tako erotične, da jih katoliške založbe dan današnji še zmeraj cenzurirajo. Sam sem prevedel nekaj teh pesmi in še posebej mi je všeč 13. med mešanimi pesmimi Mengelgedichte,
ki se začne z verzoma Dat südste van mine, sein haare storme, har diepste afgrond, es zunste forme. Kar sem prevedel kot najslajši v ljubezni je vihar, najgloblje brezno, njen najlepši čar. V Flandriji, pokrajini na severu Belgije, nizozemščina zveni nekoliko mehkeje, a kljub manjšim razlikam v besedišču, je to še vedno isti jezik. Verjetno imamo Slovenci več skupnega z Flamci, torej nizozemsko govorečimi Belgici, kot z nizozemci, kajti za Flamce uporaba nizozemščina nikoli ni bila samoumevna. Zmeraj so se morali izboriti. Medtem, ko je bila recimo za nizozemce 400 let dolgo, nizozemščina povsem samoumevna. In tako kot na našem področju bila je prevladovala nemščina, je bil jezik prevlade na flamskem francoščina. A celo v Flandriji je nizozemščina zelo raznolika. Kar zadeva komunikacijo, sem seveda sposoben razumeti večino tega, kar govorijo, razen v nekaterih dialektih, kot je recimo antverpenski, ki je tak, kot bi poslušal nek popolnoma tu jezik. Ne? Ampak večinoma to razumem in sem se sposoben pač sporazumevati v tem jeziku in ob nedeljah zjutraj v Slaščičarno in tam naročiti coffee cookies, se pravi odlične flamske slaščice za uživanje ob nedeljski kavi. Na oddelku je bilo včasih nekoliko zabavno, ne? Ker se je bil mednarodni oddelek, veliko tujcev, krati pa tudi kar precej, poleg nizozemcev, precej profesorjev iz Belgije, se pravi flamcev. Ne? In vsako leto smo imeli na oddelku poletni izlet, nekaj smo šli, kakšno mesto, je to bil Antwerpen ali kamorkoli, ne, in vedno je bilo vodenje v obeh jezikih, se pravi, en vodič je po nizozemsko vodu, en pa po angleško, angleškem jeziku, no in so nizozemci potem Flancem rekli, ne, so rekli, vi pejte kar zunimo angleščini, ki vodi, vi tak ne razumete nizozemsko. Kako je bilo pa to sprejeto pri Flamci? Zabavno. Nasmejali so se, zdaj kaj so si v resnici mislili, pa ne vem, ne. Je pa tako, se mi zdi, ne, pri sosedih, tako kot imamo mi sosede, da se radi zbadajo, ne, na tak ali drugačen način. Nizozemščina se po številu govorcev uvršča na 8. mesto v Evropski uniji. V svetovnem merilu pa sodi med 16 najvitalnejših jezikov, ki se poučuje kar na 180 univerzah po vsem svetu. A velika večina nizozemcev izjemno dobro govori tudi angleško. Na splošno velja, da nizozemci angleščino veliko uporabljajo v poslovnem svetu, v izobraževanju, v znanstvenem, akademskem svetu, vendar se ne bojijo prevzemanja angleških besed, kajti na splošno velja, to je en univerzalen pojav, da veliko jezikov, večina jezikov prevzema angleške besede, kjer recimo ni terminologije v domačem jeziku, ampak tu gre samo za prevzemanje besed, ne pa tudi za poseganje v jezikovno strukturo. In tako je recimo nizozemščina ima zelo veliko besed, ki jih pregiba po nizozemskih slovničnih vzorcih. Nizozemce veliko krat dojemamo kot precej pragmatične, zgodovinsko gledano so bili zelo izkušeni trgovci. Seveda so ustvarili to svojo zlato dobo, ne, v 17. stoletju imperij. Se pravi, glede rabe jezika so precej svetovljanski. Ne. Tam večina populacije govori angleško, tako da, kot sem že prej omenil, takoj, ko imajo opravka s tujci, pravzaprav se približajo temu tako, da ne govorijo več v svojem jeziku, ampak v angleškem. Ne. Je pa seveda lastni jezik temelj identitete vsakega naroda. Tako da, kljub temu, da so prelagodljivi, ne, še vedno precej dajo na svoj jezik in so nanga ponosni. Ko se učiš nizozemščino, je zelo težko vaditi izgovorjavo, ki si na nizozemskem. Se trudiš, ampak nizozemci takoj slišijo, da si tujec in avtomatsko preklopijo na angleščino, ker vsi znajo angleško, ker hočejo po eni strani tebi olajšati, hkrati pa tudi sebi prihraniti čas. Žal pa so na nizozemskih univerzah sreči ne
v tolikšni meri na Flamskem, pred časom sprejeli na veliko odprli vrata angleščini kot učnemu jeziku na univerzah in vdor angleščine se nizozemščini v vsakdanji rabi že pozna in bi moral biti to svarilen zgled tudi za nas, za slovenske univerze. Najveličastnejši spomenik nizozemskemu jeziku doslej je diahroni slovar nizozemskega jezika, ki je največji slovar na svetu, kar 40 zajetnih zvezkov obsega. Študij nizozemščine mi je določil mojo poklicno pot. Zaradi nizozemščine sem prišla v stik z mnogo ljudmi, s katerimi nikoli ne bi prišla v stik. Gre za moje sedaj prijatelje, to so ugledne osebnosti iz sveta znanosti, literature in umetnosti, pesnike, pisatelje, novinarje, umetnike. Tako iz Nizozemske kot z Belgije, pa tudi širše, z univerz po Evropi. To so ljudje, ki svoje življenje res posvečajo nizozemskemu jeziku, nizozemski literaturi in umetnosti. Nizozemščina je meni dala nekaj izjemnega. Bila mi je zelo je bila koristna že od vsega začetka, že med študijem oziroma takoj po koncu študija sem začela učiti nizozemščino. Sama sem predlagala na jezikovni šoli, kaj če bi še mi nizozemščino dodali, kaj je tako zabavna, kaj je tako lušen jezik. In smo naredili in so bili študentje zainteresirani in je bilo lušen in pa sem prevajala iz nizozemščine. Je bilo tudi zelo iskano, ker je bil eksotičen jezik takrat, tudi še vedno je, no, prevajalci so iskani. Seveda je pa zaznamovala mojo poklicno pot. Zdaj sem zaposlena na veleposlaništvu, dnevno se srečujem z dvema svetovoma. V službi vidim, kako je organizirana družba na Nizozemskem, kako delujejo ministrstva, nevladne organizacije, kulturniki, pa čisto običajni ljudje. Hkrati pa se vsak dan gibljem v slovenskem okolju, v slovenski družbi in to me je izjemno obogatilo, da doživljam dva svetova hkrati in vsak dan. In to sem dosegla, to mi je omogočil jezik. Imam seveda vrsto načrtov, pa tudi osnutkov za nove prevode. Tisto, kar bi pa predvsem rad prevedel, je roman Monike van Pamel Prekleti očetje, ki je ena izmed pretresljivih, izvirnih, močnih knjig, roman, ki ga je feminizem posvojil, čeprav se je avtorica temu upirala in je nedvomno eden izmed največjih romanov v nizozemskem jeziku in evropske književnosti 20. stoletja. V Sloveniji primanjkuje prevajalcev iz nizozemščine, tako za strokovna besedila kot tudi književna besedila. Prav tako primanjkuje tolmačev, delavcev v turizmu, ki dobro obladajo tudi nizozemščino in pa tudi predavateljev v jezikovnih šolah. Ko študiraš tuji jezik, nikoli ne veš, kje, kdaj ti bo prišel prav, ampak še zmeraj velja, da koliko jezikov znaš, toliko veljaš. Tuje jezike se je treba učiti, to je seveda tudi naša usoda. Na ta način razumemo druge kulture, razumemo svet, vesolje na nek neprimerno kompleksnejši način. Vendar je učenje tujih jezikov možno le, če izvrstno obvladamo svoj materinski jezik. Takrat seveda smo usposobljeni tudi za to, da se naučimo tuje jezike, tako da ni učenja tujih jezikov brez mojstrenja naše lepe enkratne slovenščine. Nizozemščina je mene vsekakor zelo zaznamovala kot jezik in hkrati poznavanje njihove kulture, načina razmišljanja,
ker vem, zakaj nekaj naredijo in kako. Mi koristi v službi, hkrati pa tudi zasebno, pa tudi čist v moji osebni situaciji. Imam sina s posebnimi potrebami in večkrat pogledam, kako so te stvari organizirane pri nas, kako je organizirano na Nizozemskem. Najdem koristne informacije tako tu, kot na Nizozemskem in mi koristijo stvari, ki jih brez znanja jezika ne bi nikoli našla. Ja, torej, jaz sem se v Slovenijo iz Nizozemske vrnil leta 2007, po 4 letih študija, ko sem ga zaključil. Občasno sem se še vračal na Nizozemsko, so kakšni prijatelji zaključevali študij in podobno. Pred 2 letoma sem bil pa na sobotnem letu na univerzi, kjer sem tudi doktorat zaključil, ne, pol leta. No in če ti jezik ostane, potem pravzaprav ta uporaba jezika, vidiš potem, da te ljudi, ki si jih vsen nazadnje videl pred recimo 10 leti, ne, nekako hitreje vzpostaviš spet stik. Ne. Nekako bliže so ti ali pa ti si bliže njim, ne. Drugače te sprejmejo. Ne. Tako da kljub temu, da se 10 let nismo z nekaterimi ljudmi videli, ne, se mi zdi kot, da v bistvu si se po 10 letih vrnil nekam, kjer je minilo samo en mesec od takrat, ko si bil nazadnje tam. Nikoli pa ne veste, kdaj vam bo ta nizozemščina še v življenju po nekem ovinku prišla zelo pravno. Kot bi Nizozemci rekli, javst, res je. Med drugim sem na turističnem sejmu v Bruslju spoznala tudi svojega moža. In pravi, da ga je najbolj očaralo prav to moje prekvapljanje med jeziki in to vedno z nasmehom. Tako da rada povem, da moje življenje, ki ga imam sedaj, tako privat kot poslovno, temelji prav na odločitvi, da se naučim nizozemsko. Zame je nizozemščina predvsem jezik prijateljstva. Mnogo let sem prebila na Nizozemskem in med nami so se skale prijateljske vezi. Drugače, kot da bi se to zgodilo v nizozemščini, ni moglo biti, kajti nizozemščina je bila naša lingua franca. Nizozemščina, jezik prijateljstva, ljubezni, jezik poslovnega življenja, znanosti in jezik mladosti. Smo? So liebe schlecht, da je nicht so fuck mehr echt raten will. Dann miss ich der Zeit, da die Quad ob ihr kommt sein, du is it still.